na drugi strani, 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 na drugi strani. Lep dober večer oziroma pozno popoldanski pozdrav iz Galerije Jakopič. Izredno veliko veselje mi je, da smo torej, naš projekt na drugi strani, slovenska fotoreportaža, pripeljali končno do dogodkov v živo, ki so seveda tudi posneti, tudi dokumentirani, tako da bomo lahko zadostili pravzaprav vsakovrstni publiki. Začenjamo ta niz dvodnevnih dogodkov z predstavitvijo fondov fotografskih zbirk Muzeja novejše zgodovine Slovenije. Čemu je za nas to tako zelo pomembno? Seveda zato, ker je razstava na drugi strani nastala v veliki meri tudi na gradivu, ki ga hrani Muzej novejše zgodovine, oziroma seveda vključuje avtorje, ki jih ta muzej najbolj sistematično hrani. Hkrati je Muzej novejše zgodovine Slovenije zagotovo inštitucija, ki edina tako sistematično zbira fotoreporterske opuse, iz njih oblikuje fonde, jih dokumentira, reprezentira in seveda tudi popularizira s svojimi razstavami, katalogi in zelo raznovrstno produkcijo in obdelavo. Z mano sta danes dve skrbnici fondov, dve kustosinji iz Muzeja novejše zgodovine, in sicer Nataša Strlič in pa Andreja Zupanec Bajžel, ki bosta predstavili najprej Andreja pravzaprav bolj nasplošno in na širše, torej fotografske fonde Muzeja novejše zgodovine Slovenije. Nataša pa se bo posvetila nekoliko bolj fondu Toneta Stojka, ki nekako priča seveda tudi o eni taki izredno dobri praksi, tako komunikacije z avtorjem, predaje gradiva, kot tudi seveda njegove obdelave in pa številnih uporab v publikacijah, v nastajajočih razstavah in projektih. Tako da, dragi kolegici, hvala lepo za vajno udeležbo, predajam vama besedo in se veselim vajnih uvidov. Hvala. Hvala. Najprej en lep pozdrav tudi v imenu Fototeke oziroma v imenu Muzeja novejše zgodovine Slovenije. Muzej novejše zgodovine Slovenije je bil praktično ustanovljen leta 1948 z namenom prikazovanja in pa propagiranja vrednot in pomena narodnega osvobodilnega boja. Ter da širši javnosti nekako predstavi tudi primerno razstavo o dogodkih in o idealih NOB. V 70-letnem obdobju obstoja muzeja kot osrednjega pripovedovalca 20. stoletja je muzej štirikrat spremenil ime ter razširil tudi svoje poslanstvo in pa zbiralno politiko. Od svojih začetkov pa vse do danes pa je vendarle ostal zvest zbiranju in vrednotenju zbirk fotografij, ki danes nekako sestavljajo največji nacionalni fotografski arhiv. Fototeka, kasneje je opredeljena tudi kot fotodokumentarni oddelek, je nekako bila osnovana leta 1952. Oddelek je bil sprva namenjen hranjenju in skrbi najrazličnejšega fotografskega gradiva in prva sistematično urejena muzejska fotografska zbirka je postala tako imenovana zbirka tekoče gradivo. Danes obsega ta zbirka približno 150 tisoč fotografskih posnetkov na negativu in pa 15 tisoč posnetkov na steklenih ploščah. In preko podob nekako zarisuje podobo druge svetovne vojne v Sloveniji ter pa tudi na ostalih evropskih frontah. Od svojih začetkov pa do danes je Fototeka glede na hranjeno gradivo postala nacionalni unikum. Skupno se v okviru 40 fotografskih zbirk in pa fondih hrano preko 2 milijona 400 tisoč posnetkov, datiranih v obdobje od preloma 20. stoletja pa vse do današnjih dni. Če začnem kar z kratko zgodovino Fototeke. Najrazličnejše fotografsko gradivo je bilo ustvarjeno tekom druge svetovne vojne in se je že od maja 1945 zbiralo v takratnem inštitutu narodne osvoboditve. Prvega sistematičnega urejanja zbirke gradiva se je leta 1948 lotil profesor Franjo Veselko. Leta 1952 pa je s formalnim nastankom Fototeke
bila tako že zasnovana nekakšno kartotečno urejanje fototečnega fotografskega gradiva, ki pa je omogočalo zaposlenim in pa tudi širši javnosti, da lahko enostavno rokujejo s tem hranjenim gradivom. Prav to se je, prav takrat se je tudi začelo sistematično popisovanje, nekakšna, mi rečemo temu v muzeju, inventarizacija gradiva v te naše inventarne knjige. Leta 1954 je v muzejskih arhivih zaslediti podatek, da je oddelek fototeke hrani 1560 fotografskih filmov, na ocenjene to se pravi 38 tisoč posnetkov in pa približno 3 tisoč steklenih ploč. Že prej sem pomenila, zdaj nekako hranimo 2 milijona 400 tisoč posnetkov. K širjenju fotografske zbirke je v prvih letih bodrovalo dejstvo, da je muzej pridobival vedno več fotografskega gradiva preko razstav, katerih cilj pa je bilo dodatne dokumentiranje fotografij ter seveda njihova popularizacija. Pomemben razvojni menik v fototeki pa je bilo vzpostavitev lastnega fotolaboratorija za izdelavo fotografij, reprodukcij ter pa mikrofilmov arhivskega gradiva. In to je muzej pridobil že leta 1953. Z vzpostavitvijo tako imenovanega negoteke, primernega prostora za hrambo fotografskega gradiva, pa je muzej pridobil ob obnovi leta 1991. Da je oddelek nekako že svojim delovanjem opozoril javnost na obstoj in pa seveda pomen fotografskega gradiva, je bilo tako že zaznati. Namreč že leta 1958 je fototeka prepoznala izjemno dokumentarno vrednost fotografij ljubljanskega sodnika doktorja Jakoba Prešerna. Le on je namreč s fotoaparatom beležil prve dni italijanske okupacije Ljubljane in pa civilno življenje v mestu po njej. Muzej se je takrat lotil odkupa teh fotografij v obsegu 410 fotografij in pa 258 posnetkov formata 4x4. Med njimi pa je bilo tudi 18 barvnih diapozitivov, ki so bili takrat zares in še vedno so realiteta. Hvala. In tako se je nekako osnoval prvi fotografski fond zgolj enega avtorja. Še istega leta pa so potem na pobudo Vlasti Simončiča, ravno tako fotoreporterja, prevzeli tudi fotografsko zapuščino Vlastje, ki je bil fotoreporter takrat slovenskega poročevalca, ki je bil ustanovljen med leti 1949 in 1957. Potem je sledila večja donacija fotografskih posnetkov in sicer strani tiskarne časopisa Ljudska pravica. Leta 1964 tako fototeka sprejme 17 tisoč predvojenih fotografij iz arhiva časopisa Slovenec in pa Slovenski dom ter arhiv fotografij nekdanjega časopisa Ljubljanska pravica v obsegu 8 tisoč fotografij. Z omenjenim prevzemom se seveda bolj oddelek obogati zlasti z gradivom priznanih ateljejskih fotografov. Konec 60-ih let pa pride do prve sistematične akcije zbiranja fotografskega gradiva. Leta decembra 1970 tako muzej sklene pogodbo s takratnim podjetjem Foto Slovenija. To podjetje je imelo sedež na Cankarjevi 5 v Ljubljani in je nastalo že leta 1945 z ustanovitvijo tiskovnega urada predsedstva Narodne vlade Slovenije. To podjetje je bilo pravzaprav zadolženo za beleženje takratnih kulturnih, gospodarskih, političnih in vseh pomembnih športnih dogajanj v Sloveniji in v zamejstvu. In ta prevzem teh fotografskih posnetkov smo nekako pridobili. Pogodba pa je hkrati predvidevala tudi prevzem fotografskega gradiva nastalega med letoma 1946 in pa 1951. Prodaja teh fotografskih posnetkov je potem potekala v naslednjih letih in do konca 70-ih let je z dejavnostjo prenehalo podjetje Foto Slovenija, je praktično celoten arhiv prišel v našo hišo. Prihajajoča 80. obletnica začetka prve svetovne vojne pa je muzej novejša zgodovina pomenila tudi sistematično zbiranje in hranjenje fotografskih podob prve svetovne vojne. Začetki tako pridobivanja tega gradiva segajo v začetek 90-ih let in zgolj nekaj let, zgolj leto kasneje pa je na oddelek fototeke s strani Ministrstva za kulturo prišel tudi prevzem fotografskega arhiva podjetja Export Projekt.
Tudi to podjetje je bilo zadolženo za tržno komuniciranje, fotografijo in svetovanje in ko je januarja 1995 to podjetje nehalo z delovanjem, smo tudi takrat prevzemali to gradivo. V obdobju delovanja tako podjetja od leta 1949 pa vse do konca leta 1994 je tako se ohranilo skoraj 152.147 posnetkov. Do leta 2000 je fotografski arhiv fotodokumentarnega oddelka obsegal, da tako nekako strnim vse te podatke, 800.000 originalnih fotografskih posnetkov in pa fotografij. Pomembno leto na področju donacij pa je fotografskih opusov pa je leto 2000. Takrat je z darilno pogodbo bila izpeljana donacija fotoreporterja Edija Schellhausa. Muzej je do tedaj že hranil njegovo fotografsko zapuščino iz druge svetovne vojne in pa tudi iz časa službovanja v podjetju Foto Slovenija. Z darilno pogodbo pa je muzej tako pridobil še okrog 120.000 fotografskih posnetkov, črno-belih in pa seveda tudi barvnih negativov, Leica, 6x6 posnetkov, barvnih diapozitivov iz povojnega obdobja. Gradivo, ki se je med službovanjem na delu in pa kasneje na dnevniku nabiralo doma. Zgledu Edija Schellhausa sta tako izsledili dve večji donaciji fotografskih zapuščin. Žena dolgoletnega fotoreporterja Miloša Švabiča, gospa Marija Švabič, je takrat muzej predala 8510 posnetkov fotoreporterja, ki jih je hranil doma. Ob praznovanju 50-letnice časopisne hiše Dnevnik pa je muzej prevzel tudi zapuščino dolgoletnega fotoreporterja Marjana Cirliča, ki jo ocenjujemo, ni še urejena, na približno 300.000 izvirnih posnetkov. Leta 2006 je tam to sledila še predaja fotografske zapuščine ateljejskega fotografa Petra Lampiča. Fotografova dediča sta namreč v muzej predala njegov celoten opus. Okvirno govorimo o 43.000 črno-belih negativov, v glavnem posnetih na steklene plošče. In fotograf je le te posnetke posnel v zavedljivem obdobju ustvarjena med letoma 1920 pa vse tja do leta 1991. Med fotografskimi fondi, ki jih danes hrani muzej, pa sta vidnejša še dva. Gre predvsem za prevzeme fotografskih posnetkov dveh pomembnih fotoreporterjev tedanjega tednika Mladine, to sta fotoreporterja Tone Stojko in pa fotograf Janez Bogataj. Ta prevzem se je zgodil v letu 2009. Opus prvega obsega okrog 60.000 posnetkov, nastalih med letoma 71 in 94. Moramo pa tukaj povereti, bo Nataša potem še kasneje bolj poudarila, da gospod Tojko ta svoj opus bogati še s sedanjimi posnetki. Oba odkupa sta bila in sta pomembno zapomnila takratno vrzel v fotografskem dokumentiranju ravno teh prelomnih trenutkov ob nastajanju nove države. Njene osamosvojitve, razglasitve in pa posledično tudi obrambe. Ob koncu leta 2009 pa je obrodilo sadove tudi sodelovanje s časopisno hišo Delo, ki je muzeju takrat darovalo ob svoji 50-letnici delovanja zapuščino skoraj 30-letnega dela fotoreporterjev. Fotografska zbirka, ki jo danes v muzeju hranimo, obsega 9363 fotografskih vrečk, v njej pa se skriva 598.000 ohranjenih fotografskih posnetkov. Preko njih pa seveda beleži vse pomembne družbene, politične dogodke med letoma 1955 in pa vse tja do leta 1987. In s to donacijo je definitivno pač oddelek fototeke postal nek nacionalni unikum in pa definitivno največji nacionalni fotografski arhiv. Še hitro skočimo v zadnje desetletje. Muzej je že v leta 2010 prevzel dve nove dotacije, to sta amaterski fotograf France Cerar in pa dolgoletni urednik fotografije pri časopisu Dnevnik Nace Bizil. Zavedajoč se pomena svojih fotografij za nacionalno zgodovino, dobrih pogojev hrambe in pa intenzivnega dela na dokumentaciji, je tako nekako in pa seveda tudi dostopnosti gradiva širši javnosti, je z darilno pogodbo iz novembra 2010 podaril svoj opus okvirno 300.000 fotografij,
ki pa jih je ustvaril v letih 1968 pa tja do leta 2003. Intenzivno delo na zbiranju in hranitvi čim večje zapuščine pa se je odražalo tudi v naslednjih letih. Tako smo leta 2012 prevzeli gradivo fotografa Božo Štajerja, alpinista in gorskega vodnika Aleša Kunavarja, fotoreporterja Marjana Mira Dobovška, fotografa Francija Kolmana. Leta 2015 nam je takrat zapustilo turistično podjetje Kompas DD preko 2000 posnetkov iz obdobja 1948 in 1978. Prevzeli smo tudi zapuščino splošnega gradbenega podjetja Primorja, zapuščino fotografa Jožeta Vrča, Viktorja Debeljaka, Marjana Keršiča Belača in pa tržaškega fotografa Egona Piščanca. Prav je pa, da na hitro omenim še dva aktualna prevzema in to sta seveda fotografski opus fotoreporterja Tomija Lombarja, ki se je junija 2020 odločil, da muzej proda svoj opus s preko 200 tisoč fotografskimi posmetki in pa seveda tudi prevzem opusa fotoreporterja Joca Žnidaršiča, katerega razstavo pa je ravno v teh dneh, se lahko gledate tudi v Cankarjevem domu. Obseg gradiva, ki ga hrani fototeka muzeja novejša zgodovina, tako presega okvirno 2 milijona 400 tisoč enot in leta 2017 je z namenom seznaniti širšo javnost o obsegu in pa pomenu vse te fotografske zapuščine muzeja bil izdan izredno lep pregledni katalog fototeka Fotografska zapuščina 20. stoletja. V njej smo poskušali poleg osnovnih orisov fotografskih zbirk in fondov v prvem delu oblikovati tudi kratek pregled stoletja in kot ga izpričujejo te fotografske podobe, vizualni pričevalci praktično dogodkov. Nekatere podobe, ki jih hrani muzej, so seveda zaradi medijske produkcije postale ikonične in nam omogočajo neko kolektivno razumevanje vse te preteklosti. Spet druge pa nas vodijo k razmišljanju, ukrepanju ali pa spreminjanju našega mišljenja. In sem sodijo tudi najrazličnejše fotoreportaže, ki se jih ustvarjali za res številni fotoreporterji. Beležimo je okrog 120 fotoreporterskih imen, ki se nekako hranijo v našem arhivu. Za razumevanje pomena fotoreportažne fotografije pa sem pripravila še tak hiter pregled, kaj pravzaprav vsaka zbirka predstavlja oziroma kaj se poglablja. Če gremo najprej na obdobje druge svetovne vojne. Fotografska dejavnost v Sloveniji se je v prvih letih druge svetovne vojne je nekako delovala po pravilih konspiracije, to se pravi tajnega delovanja. Tako so v prvem obdobju vojne srečujemo s posamezniki, ki so na lastno pobudo spremljali in pa beležili okupacijo slovenskega ozemlja in znotraj partizanskih vrst so vojno dogajanje najprej dokumentirali zlasti komandiri partizanskih enot in pa drugi vodilni kader. Prvi poskus dejanske neke ureditve fotoreporterske službe zasledimo je junija leta 1943, ko postane ta fotografska dejavnost del organiziranega agitpopa izvršilnega odbora osvobodilne fronte. In v tem prvem obdobju partizanske fotografije so nastale že tudi prve slikovne vojne kronike, nekakšne reportaže, kot je na primer Tomšičeva in pa Gubčeva brigada z konca leta 1943. 20. januarja 1944 se je osnovala fotosekcija glavnega štaba Narodno-osvobodilne vojske in pa partizanskih odredov Slovenije. In takrat dobil fotografska dejavnost znotraj partizanskega odporniškega gibanja organiziran ustroj, tudi z jasno določenimi nekakšnimi sistemi delovanja. Leta 1944 je bila tako na željo že vodja propagandnega oddelka Narodno-osvobodilne vojske, gospoda Jožeta Zemljaka, je profesor Franjo Veselko izoblikoval smernice fotoreporterjem z naslovom Kaj naj fotografiramo. Nastojujočim fotografijam druge vojne je tako Veselko določil tri pomembne vloge. Novo nastale fotografije naj bi bili dokumenti, ter del propagande in del spomina. Izpostavil je 43 vsebin, na katere se morajo fotoreporteri pri svojem delu paziti in pa predvsem pa je želel, da so fotografski posnetki postanejo spontani.
Tako imenovana uradna fotografija je bila pogojno rečeno naročena oziroma zaželjena, ampak ves čas se je prepletala tudi z drugo neuradno fotografijo, ki pa so jo ustvarjali prav isti umetniki, fotografi, fotoreporti s svojim likovno-estetskim pristopom. Znotraj izključno sprva dokumentarne fotografije so tako nastajale fotografske reportaže o partizanskih enotih, premikih, partizanskemu vsakdanju in poročali so tudi o civilni plati življenja med vojno. Tak istopajoč recimo fotografski opus je opus fotografa in fotoreporterja Jožeta Petka, ki je takrat posnel cikel fotografij nastalo med podhodom, pohodom 14. divizije na Štajersko v prvih mesecih leta 1944. Novembra 1944 je odločilno delo fotoreporterja opravil tudi slikar, sicer slikar in pa fotograf Franz Škodler Čoro. Najbolj prepoznavni del njegovega opisa so barni filmi, ki, na katerih je zabeležil pogreb partizanskega komandirja Staneta Rozmana v Črnomlju in pa posnetki množice zbrane na tej pogrebni slovesnosti. Delo, na primer, partizanskega kirurga v bolnišnici Zgornji Hrastnik v Rogu je svojim aparatom vestno beležil dr. Janez Milčinski. Ohranjeno se je preko 1000 fotografskih posnetev, lajka formata, ki prikazujejo podrobne organizacije, oskrbe in pa konspiracije v času druge svetovne vojne. Tako veliko zapuščino je ustvaril v svojim aparatom Kodakom tudi septembra 1944 Božidar Jakac. Fotografiral je namreč dogajanje v Rogu v bazi v 20 in pa v Srednji vasi, kjer je nastalo preko 4800 posnetkov in prikazuje pač vse tisto omenjeno tematiko. Reportažno bogat je seveda tudi ohranjeni vojni opus fotografa Idija Schilhausa, ki je bil ne le poročevalec, vendar tudi propagandist. Izjemno zapuščino za fotografskih partizanskih fotoreporterjev dopolnjujejo še ostali in lahko jih malo kratko naštejem. Jože Bitenc, France Bereng, Civil Bervar, Franz Cerar, Marjan Ciglič, Božidar, Daro Kopnič, Alfred Kos, Jože Kotnik, Franc Mihelič, Nikolaj Pirnat, Dare Klemenčič, Nande in Drago Vidmar. Zbirko tekočega gradiva tvorijo tudi fotografski posnetki kolaboraristov in pa okupacijskih vojska, fotografov različnih vojaških služb in pa okupacijskih organizacij ter uprav. Fotografije nemškega, italijanskega in domobranskega izvora, ki jih danes hrani muzej, so po večini zlasti dokumentarne in pa v skladu z navodili o dokumentiranju dogodkov, pomembnih za prikaz neke zgodovine nemške države, stranke ter pa tudi propagande. Avtorji le-teh so bili večinoma profesionalni fotografi in se to se tudi izraža v izdelovanju pač fotografskih kronik, ki so jih snovali. V okviru reportažne fotografije iz obdobja druge vojne pa je mogoče zaomeniti še arhiv oddelka za arhiv in tisk v radu državnega komisarja za utrjevanje nemštva v Mariboru, ki tvori pri nas v muzeju samostojno fotografsko zbirko. Za oddelek sta večinoma posnetkov, teh je 1209, na različnih nosilcih naredila dva fotoreporterja in sicer White in pa Delti Oldet, ki je vodil omenjen oddelek. Omenjena fotoreporterja sta številnimi serijami fotografij na obsavskem pa na obsotelskem območju fotografirala tako imenovano utrjevanje nemštva. Pričajoči posnetki izseljevanja Slovencev, zbirnega taborišča Reichenburg, preseljevanja in pa naseljevanja kočevskih Nemcev in pa obeležitve številnih nacističnih praznikov imenovanih tako imenovanih krajstagej, nazorno prikazujejo različne usode ljudi na tem omenjenem območju. Njun položaj pa ima seveda omogočal tudi, da so svojima fotoaparatoma beležila tudi obiske pomembnih političnih osebnosti na tem območju. Predstavimo se mogoče še na kratko predstavitev fotografskega fonda Vlasti Simončiča, že prej omenjenega novinarja, fotoreporterja, katerega opus obsega okrog 40 tisoč posnetkov, večinoma na negativih formata lajka ter pa 6x6 velikosti. Svoj poklic je namreč Vlasta Simončič opravljal že vse od oktobra 1946, takrat v ilustriranem tedniku Tovariš, in takrat je že začel objavljati svoje prve reportaže.
Februarja 1947 je tako namreč v zdravilišču za pljučne bolezni na Golniku ravno Vlasta Simončič obiskal prijatelja in takrat posnel svojo prvo reportažo iz zdravstva. Na to je oblikoval zgodbe v časopisu Tovariš, Slovenski poročevalec, Tedenska tribuna, Ljudska pravica, Borba in še v nekaterih drugih časopisih. Z njegovimi deli so se nekako začele v domače reportaže izpopolnjevati, polnil je naslovnice, dosledno pa je pri svojem delu upošteval temeljna pravila za nastanek učinkovite fotoreportaže in to je zlasti prvo in edino aktualnost in pa hitrost objave. Leta 1944 tako Vlastja Simončič prejel Tomšičevo nagrado za v odseku časopisna fotografija in sicer s fotografijo zasidrane ladje v tržaškem pristanišču posneto ob podpisu londonskega memoranduma oktobra leta 1954. Društvo novinarjev Slovenije je hkrati njegovo kvaliteto tudi prepoznalo v nadaljnjih dveh letih, saj je bil vedno med dobitniki teh prestižnih nagrad. Vlasja Simončič se je na to odrekel fotoreporterskim krogom in se je z tega sveta povsem umaknil v drugo polje fotografije. Še eno tako pomembna oziroma velika fotografska zbirka je naprimer zbirka Foto Slovenije. Poimenovana je kar pri nam v muzeju ravno po podjetju Foto Slovenije in danes obsega kar 180 tisoč negativov. Gradivo pa dokumentira to se pravi, začne se zadnjimi partizanskimi boji za osvoboditev slovenskega ozemlja, pomladi leta 1945, fotografski posnetki pa grejo nekako vse do leta 1973. Poleg negativov na filmu fotografskem pa je muzej takrat pridobil tudi fotoalbumi s kontaktnimi kopijami, ki so dragoceno gradivo za informacije, kaj je pravzaprav na posnetkih. V njih se ohranjajo izjemna fotografska imena, med njimi Božidar Jakac, brata Nande in Drago Vidmar, med njimi je recimo fotograf Peter Kocijančič, ki se je s fotografijo kot tako začel ukvarjati že v 30-ih letih in bil je tudi član Fotokino zveze Slovenije. Sodeloval je na vseh mednarodnih fotografskih razstavih tistega časa in postal je tudi mojster fotografije že leta 1967. Istopajoča in tu je tudi zapuščina Marjana Fajfarja, ki je svojim delom upozoril nase že pred vojno, po letu 1945 pa se je kot fotoreporter začel uveljavljati tudi v tisku. Če na hitro omenim še nekaj teh zares izjemnih imen, to je fotograf Božo Štajer, kasneje pripoznan in viden reklamni in scenski fotograf, ki je za časa svojega službovanja v Foto Sloveniji posnel okvirno 7000 fotografij. Predvsem pa je v podjetju pokrival zlasti razstavne in pa umetniške dogodke. Daleč najobsežnejši fotografski fond zapuščina je zapuščina fotografa Saše Bernarda in pa Leona Jereta, ki je kasneje bil tudi predsednik Društva fotografskih delavcev Slovenije. In že uveljavljeno in seveda imenjeno ime fotoreporter Edi Schellhaus, ki je tudi v enem letnem obdobju službovanja v Foto Sloveniji posnel 906 posnetkov. Svojo fotografsko pot v podjetju pa je začel tudi Nace Bizil, ki je kot 18-letni mladenič oktobra 62 po nalogu takratnega že omenjenega direktorja podjetja Leona Jereta poslal ga je pač na svojo prvo nalogo. Fotografirati je moral obisk Leonida Brežnjeva, predsednika Vrhovnega sovjeta Sovjetske zveze v Ljubljani. In dobro upravljena naloga je namreč nekako botrovala zaposlitvi kasnejši fotoreporterja Bizilja. In vse do leta 1968 je svojo fotografsko službo nadaljeval, ko je začel službo nadaljevati v časopisu Dnevnik. Še na kratko že omenjeni fotoreporter Edi Schellhaus, ki je svoj opus podaril leta 2000 muzeju. Njegov bogati opus je namreč zastopan kar znotraj štirih različnih fotografskih zbirk.
da je delo fotoreporterja odlično opravljal, je dokazal večkrat. Naprimer, ko se je že januarja 1958 zaposlil v časopisnem podjetju Slovenski poročevalec, je njegova fotoreportaža že naslednji dan bila na prvi naslovnici. In sicer gre to za reportažo o postezah partizanske Jelovice. Izkoristil je priložnost, že zvečer se je namreč odpravil v Dražgoše in v neki hiši je naletel na borce Dražgoške bitke, z njimi posnel reportažo, pokomentiral dogajanje in samo slovesnost in se že naslednji dan zjutraj odpravil naprej v Ljubljano in objavil kot prvi pač seveda dogodek v Dražgoškah, niti ni čakal na samo otvoritev, ker je pač praktično bil že prej tam in uspel posneti zanimive posnetke. Navajen dinamičnosti, hitrega tempa, seveda so ga poznali vsi kolegi, je nekoč svoje delo označil. Seveda je obveznost poklicnega fotoreporterja biti čim prej na kraju dogodka. Včasih sem se zelo pošalil, da je najboljše, če sem kakšno minuto prej. To pomeni, da sem moral imeti stalno pri sebi fotoaparat in v njem seveda film in fotoreporter mora od vsakega trenutka narediti posnetek, ki morda bo zelo poveden in skoraj ne potrebuje komentarja in je ta posnetek seveda dober za objavo. To se pravi, njegovo bogati opus se seveda hrani pri nas in na kar smo izjemno ponosni. Ravno tako je tudi s fondom Miloša Švabiča, ki je svoje delo upravljal v časopisni hiši Delo in je v njegovem arhivu pa se je ukranilo 10 000 njegovih posnetkov, ki jih je posnel. Ker pa je bil politično zelo zanesljiv, se mu je takratna, mu je bila dodeljena takrat najvišja akreditacija za svoje delo in to mu je omogočalo, da je bil na vseh teh najpomembnejših političnih dogodkih, predstavniških, državniških, ne le slovenskem, ampak tudi širše na celem jugoslovanskem prostoru. Recimo, izstopajoča je serija več kot 500 posnetkov iz zasedanja neuvrščenih september 1961 v Beogradu. Bil je namreč v ospredju, navzoč pri sprejemu, da vseh državnikov že od letališča potem naprej na konferenci in seveda od takrat naprej ga je potem tudi takratni predsednik Jugoslavije Josip Broz Tito večkrat povabil na Brdo, da je posnel kakšen protokolarni dogodek. Omenim naj še fotoreporterja Marjana Cigliča, ki je v dobrih 40 letih delovanja pri časopisni hiši Dnevnik zabeležil praktično in postal najpomembnejši fotokronik mesta Ljubljane in pa seveda tudi slovenskega podeželja in pa življenja na slovenskem nasploh. Izstopajoče so večletne fotokronike. Ena takšnik je zagotavlja vsakoletno beleženje prvorojenih otrok v ljubljanski porodnišnici in pa neutrudno udejstvovanje pri beleženju dogodkov povezanih s preditvijo kmečka Ohcet. Vsako leto se je odpravil na tradicionalni izlet za invalide, ki ga je organiziral Dnevnik in pa bil je namreč tudi redni obiskovalec Ljubljanske tržnice, prisoten na vseh nogometnih tekmah v Ljubljani in s tem beležil in zavedno ohranil vse te spomine. Še ena večja je tako fotografska zbirka Delo. Časopisno podjetje Delo je svojo prvo fotoreportersko ekipo osnovalo že leta 1955, še pred samim pravzaprav ustanovitvijo podjetja. Sestavljala jo je šesterica fotoreporterjev, to so bili Svetozar Busič, Zlatko Deniša, Dušan Gostinčar, Lojze Jerala, Edi Šilhaus in pa Miloš Švabič, ki so do leta 1959, ko je pravzaprav podjetje šele začelo delovati z imenom Delo, skupno ustvarilo že 26.906 posnetkov. Omeniti je potreba dva fotoreporterja, eden izmed njih je zagotovo Dušan Gostinčar, ki se je uveljavil med letom 1956 in pa 1957 in posnel je v tem obdobju kar 8.000 posnetkov. Njegove fotografije pa so večinoma nekako bile postavljene na naslovnice tednika Tovariš. Njegova je bila tudi rubrika Kje in kot vse povsod in je beležil praktično po vsej Sloveniji obeležja, dogodke, lokalne slovenske podjetja in pa obrtnike. Daleč najobsežnejši fotografski opus pa je seveda pripadal Svetozarju Busiču,
V zavidljivi karieri fotoreporterja med letom 1954 in pa 1981 je ustvaril skoraj 156 tisoč posnetkov in pokrival je domala vse dogodke, fotozgodbe, od vrčevanja mestnega prometa, družbenega napredka, potresa v posočju in tako naprej. Ekipa se je potem pomladila, ustvarjalo je 5 priznanih fotoreporterskih imen, med njimi Dragan Arigler, Egon Kaše, fotoreporter Klun, Miško Kranjec, Janez Pukšič, naj omenim zgor Peščico, recimo delovni fotoreporter takratni Dragan Arigler, se še danes spominja svoje fotoreportaže iz Medžugorja, ki jo je posnel takrat za revijo Telex leta 1984. Njegov fotografski opus, ki se namreč uspešno prepleta z reportažno nalogo, komercialnim naročilom in pa osebnim iskanjem nekih zgodb, gre za obdobje med letom 1979 in pa 1985. Njegov opus pa obsega 46 tisoč posnetkov. Z opusom preko 120 posnetkov se v delu skriva tudi zapuščina fotoreporterja Miška Kranca, ki je deloval v časniku od 1977 in pa 1985, ter zapuščina Janeza Pukšiča, ki se je pri časopisu izkazoval s svojimi fotografskimi reportažami zlasti športa, dosegel je in beležil je zvezdniške trenutke Bojana Križaja, Mateja Svet ter ostalih alpskih smučarjev. Še na hitro pogledamo na fotografski fond Naceta Bizilja. Omeniti je treba donacijo vendarle dolgoletnega urednika fotografije pri časopisu Dnevnik Naceta Bizilja. Nacetova Biziljeva fotografija se namreč ponaša z ekskluzivnimi reportažnimi fotografijami srečanja nemškega kanclerja Helmuta Kohla s slovenskim metropolitem dr. Alojzijem Šušterjem leta 1985, s predsednikom predsedstva SFRJ Janezom Drnovškom na praznovanju 200-letnice padca Bastilja v Parizu leta 1989 in pa srečanje predsednika predsedstva Slovenije Milana Kučana z nemškim zunanjim ministrom Hansom Dietrichom Genscherjem med vojno za Slovenijo leta 1991. Bizilj je bil namreč tudi avtor satirične dnevnikove rubrike z naslovom Fotografija ne laže, v kateri je kar 6 dni na teden med letoma 1996 in pa 2006 fotografijo in besedilom nekako odzival se na trenutke, na trenutne gospodarske, politične in pa kulturne ter športne razmere v Sloveniji. Ustvarjanje fotoreporterja je nekako zabeleženo na okvirno 300 tisoč večinoma črno-belih lajka posnetkov, in tu ne gre spregledati požrtvovalnega dela samega fotoreporterja, ki je to delo opravljal naknadno, to se pravi beleženje posnetkov. Prav njegova vpetost v sam proces dokumentiranja in fotografskega gradiva je vnesla neko novo dimenzijo tudi v našo muzejsko dokumentacijo, saj so podatki namreč po njegovi zaslugi opremljeni tudi z fotoreporterjevo interpretacijo samih dogodkov oziroma spremljanja teh dogodkov. In del svojih fotografskih del je Nace Bizilj ravno tako tudi on pošiljal na različne tečaje ter se sodeloval na različnih mednarodnih razstavah. In tudi on je nekoč dejal, moja razstava je sama fotografija, ki se pojavi na naslovnici. Če imaš namreč svoj poklic večji kot nagrade od te, ni, no. Na drugi strani, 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 na drugi strani.